Pozdravljeni. Veseli nas, da ste tukaj. Pogosto slišimo, da je izobrazba ključ do svobode. Toda če pogledamo pod površje, postane jasno, da današnji šolski sistem ni zasnovan za spodbujanje kritičnega mišljenja in ustvarjalnosti, temveč za proizvajanje poslušnih delavcev. Že v industrijski dobi so elite razumele, da potrebujejo ubogljivo delovno silo, točne, disciplinirane ljudi, ki sledijo navodilom brez vprašanj. Šole so bile oblikovane po modelu tovarne prav s tem namenom. Zvonec, ki naznanja menjavo ur, vrste klopi kot tekoči trak, učitelj kot nadzornik proizvodnje. To ni bila naključna podobnost, ampak zavesten projekt. Industrialci in družbeni inženirji so vedeli, da se nadzor začne že pri otrocih. Kaj se v takem sistemu pravzaprav uči? Ponavljanje in pomnjenje. Učenci so nagrajeni, če pridno ponavljajo pravilne odgovore, kaznovani pa, če postavljajo preveč motečih vprašanj. Ustvarjalnost se zatre, radovednost potlači, konformnost pa pohvali. Cilj ni ustvariti mislecev, cilj je ustvariti državljane, ki brez odpora sprejemajo uradno resnico. Tudi ocene in standardizirani testi služijo temu cilju. Ne merijo globine razumevanja, temveč stopnjo poslušnosti. Tisti, ki ubogajo navodila, napredujejo. Tisti, ki dvomijo in sprašujejo, so označeni za problematične. Tako se otroci naučijo, da uspeh pomeni prilagajanje, medtem ko razmišljanje s svojo glavo prinaša težave. Še bolj kot formalni učni načrt pa deluje skriti kurikulum, lekcije vtisnjene v samo strukturo šole. Te neizrečene zapovedi so: ubogaj avtoriteto, učitelj in ravnatelj imata nesporno moč. Prilagodi se skupini, pritisk vrstnikov utrjuje konformnost. Potlači individualnost, urniki in pravila brišejo edinstvenost posameznika. Tekmuj namesto sodeluj, ocene in lestvice spodbujajo rivalstvo namesto solidarnosti. Tak sistem poskrbi, da so mladi ob vstopu v odraslost psihološko pripravljeni sprejeti hierarhije dela, države in vojske. Ni naključje, da je že na začetku 20. stoletja industrialec John D. Rockefeller prek svoje ustanove za izobraževanje odkrito zapisal: ne bomo poskušali narediti iz teh ljudi filozofov, učenjakov ali znanstvenikov. Naša naloga je zelo preprosta. Organizirali bomo otroke in jih naučili, da popolno ponavljajo stvari, ki jih njihovi očetje in matere počnejo na nepopoln način. To pove vse. Šola ni bila mišljena kot pot do svobode, ampak kot orodje za ustvarjanje ubogljivih, učinkovitih delavcev. Še danes je sodobno šolstvo mehanizem nadzora, oblikovano, da ustvari sledilce namesto voditeljev, posnemovalce namesto ustvarjalcev. Psihološki učinki takšnega sistematičnega programiranja so globoki. Otroci se naučijo, da je njihova vrednost odvisna od zunanje potrditve. Naučijo se, da je neuspeh nekaj sramotnega in da je varneje potlačiti svojo izvirnost kot izstopati. Ko odrastejo, postanejo ljudje, ki se bojijo izstopati, verjamejo, da je avtoriteta enako resnica in ne zaupajo več svoji notranji presoji. Tako se krog nadaljuje iz generacije v generacijo. A prava izobrazba je nekaj povsem drugega. Ni golo pomnjenje podatkov, je gojenje modrosti, vesti in ustvarjalnosti. Ne uči nas, kaj misliti, temveč kako misliti. Vzbuja pogum za vprašanja, ponižnost za učenje in integriteto, da živimo v skladu z resnico. Starši, skupnosti in posamezniki moramo prevzeti odgovornost za resnično učenje o naravnih zakonih, morali in samospoznanju. Le tako lahko izobrazba služi svobodi namesto suženjstvu. Današnje šolstvo torej ni nevtralno polje, je mehanizem programiranja. Oblikovan je bil z namenom, da ustvari delavce, ne mislecev, sledilce, ne voditeljev. Ko razumemo njegove začetke, metode in učinke, lahko začnemo razbijati to programiranje.
Prava osvoboditev se začne, ko izobrazbo znova razumemo kot pot do modrosti in notranje moči. Prebuditi se pomeni spoznati, da razred nikoli ni bil zasnovan, da nas osvobodi, temveč da nas oblikuje in da moramo znanje ter miselno svobodo vzeti nazaj v svoje roke.